Prve ekipe iz Posavja so na teren odšle prejšnji ponedeljek in torek, in sicer več kot 100 gasilcev s 27 vozili. Pomagali so tudi pri čiščenju obrtne cone na Polzeli. Kjer je bilo uničenih in poplavljenih večje število teh industrijskih objektov, tako da smo z gasilskimi enotami čistili mulj ter odnašali naplavine. Podivjana reka je na področju, kjer so delovali posavski gasilci, med drugim poplavila preko 300 vozil. Rekli so, da je v 15 minutah bilo zalito celotna industrijska cona in v bistvu skoraj niso mogli rešiti nobene njihove stvari, ker je prehitro prišla ta moč narave, ta moč sila vode in je začela uničevati to industrijsko cono. Gasilci so bili navdušeni nad odzivom domačinov. Nudijo si ti kljub temu, da imajo poškodovano opremo, da imajo škodo nastalo, ampak oni so gostoljubni, prijazni in ti pomagajo z delavci, z stroji, z vso mehanizacijo, vse, kar imajo pri rokah. V torek, ko so posavske enote pomagale v Braslovčah, pa se je akcije udeležil tudi posavski evropski poslanec Franc Bogovič, ki je aktivni gasilec kar nekaj let več, kot se ukvarja s politiko. 40 let sem že gasilec in v mnogih akcijah sem že sodeloval, zato je bilo brez oklevanja tudi ponudba našem gasilskemu društvu Veliki kamen, da se jim pridružim in v torek sem bil z njimi v Malih Braslovčah, kjer smo reševali prizadete. Bogovič je pohvalil izredno organiziranost lokalnih oblasti in civilne zaščite, ki so imele do potankosti razdelane načrte, kaj je potrebno kje postoriti. Nas pet iz Velikega kamna smo imeli dodeljene 4-5 hiš, kamor smo šli takoj v čiščenje tistega, kar je ostalo po tem poplavnem valu. Gre za hiše, ki so zelo blizu Savinje. V Letušu se je Savinja razlila in dobesedno zalila te objekte. Zgodbe na terenu so zelo različne. Leti polne vode do stropa, stanovanjski prostori, meter in pol vode v njih, ta voda je takrat že sicer otekla, pritisk je bil še vedno po talnice, mi smo pa enostavno odstranili uničeno pohištvo, vsa opremo iz hiš, potem očistili 15-20 cm mulja, blata, ki je bilo v teh hišah in tako smo se selili od hiše do hiše. Kljub temu, da gasilci svoje poslanstvo opravljajo z veseljem in največjo empatijo, pa vendarle upajmo, da se tovrstnih akcij ne bodo morali udeleževati prav vsako poletje.